Živjo in dobrodošli v še en igralni posnetek. Tokrat imamo za vas igro The Long Dark. In sicer pripravljeno se nam je zdelo opisati tole igro, ki je v bistvu v Early Accessu, torej še v alfa verziji, ampak ker je sneg, ker se približuje Božič in verjetno se vam kar kolca po snegu, čeprav ker ga v Sloveniji v bistvu nimamo nič, zato je ta igra pripravljena točno za to. In to je igra preživetje v divjini, zasneženi divjini. Kot rečeno, je nedokončana igra, zato si gremo pogledati zdaj najprej opcije v sami igri, torej alfa verzija igre The Long Dark. Tukaj pogledamo lahko display, torej rezolucija vse na ultra. Zanimive so pa tele units, torej enote, da so v metričnem sistemu, torej evropskem sistemu. Pa ter cikel dneva in noči mora biti na 24 ur, ker smo pač Slovenci oziroma vsi poleg Američanov navajeni na 24-urni cikel. Kot vidite, story mode še ne obstaja, torej ni nobene zgodbe v tej igri, samo sandbox, kjer izberemo v bistvu najprej kakšno težavnost bi radi igrali. Jaz sem si izbral kar tole srednjo, ker zmeraj izberem srednjo, ker se mi zdi, da je tako tudi najbolj prav. Torej, zberemo pa tukaj še štartno pozicijo, torej za bolj napredne igralce in za začetnike. Jaz sem izbral tole začetno. Izbral sem tipa, poimenujemo še ime našega igrišča, v bistvu sandboxa bom pustil kar na defaultu, damo start in se loada igra. Torej, vsa zgodba, za sedaj vsa zgodba ta, da smo pristali kot v letalski nesreči v divjini nekje na severu Amerike. In kaj je točno The Long Dark? Kot vidimo, se pač pojavimo, zmeraj se pojavimo na neki naključni poziciji in na nas je, imamo samo en objektiv in to je, da preživimo. Tukaj vidimo naše statistike, torej kako nam je toplo, koliko smo spočiti, koliko smo lačni, koliko smo žejni ter kakšna je temperatura. Torej, glavni sovražnik v tej igri je zima in sicer, da je naš glavni objektiv, da ne zmrznemo. Tako da je najbolj pomembna zadeva v tej igri ogenj. In kako ogenj narediti? Seveda poberemo prazno gorivo, kot so palčke in veje in podobno. Tukaj imamo srečo, ker smo se pojavili, v bistvu imamo srečo, ker smo se pojavili blizu tega. To bom pobral, to je palica. Pojavili smo se blizu nekega taborišča, kot vidimo, tega ne moremo, nucamo se kaj, da to razsekamo najprej. Tako da gremo kar v tole bajtico. In mene kar najbolj navdušuje v tem naslovu je v bistvu zvočna podoba. Kot naprimer, če tukaj poslušate, ko slišite pač odlično, odlično narejeno atmosfero, naredi lahko samo zvočna kulisa, torej pihanje vetra zunaj, pokljanje strehe. To ustvari to pristno izkušnjo, da smo res nekje na samem in odrezani od sveta. Kot vidimo, lahko tudi počivamo, torej gremo spat, ampak ko spimo, se nam pomnožijo kalorije in potem ratamo bolj lačni, ampak smo pa bolj spočiti. Tukaj lahko razsekamo, kot vidimo, tole škatlo, v bistvu gajbico. Ne nucamo niti orodja, ampak z orodjem bi seveda prej to naredili in manj se nam učili. In tako smo dobili les iz tega. Herbal tea, a package of fragrant tea, super. Ja. Torej, v igri imamo tudi inventory, kjer seveda nabiramo hrano, nabiramo pijačo, kar vse pripomore k našemu preživetju. Nabiramo pa tudi rokavice in razno drugo opremo, zaradi katere nam je bolj toplo in nas toliko ne zebe. Kot sem že dejal, je v bistvu najhujši sovražnik v tej igri, da ne zmrznemo. Zato nam, tukaj nucam nož, da razsekam tole. Kot vidimo, je zaenkrat temperatura še dobra. Sicer ne zmrzujemo, tukaj
tako kot zunaj, torej ni minusa, ampak ena stopinja spet ni nekaj preveč, je pa precej temna igra, torej noč samo v bistvu, tukaj imate torej inventory, lahko si oblečemo ena rokovica, kako bi to v bistvu, kliknemo in damo wear. Super, kot neki FRP v bistvu. Imamo pa že oblečene obutev, hlače, kapo, torej nismo povsem goli kot recimo v kakšnih drugih survivalih. Kaj je že tisto? Rust, na primer, ne. Tukaj imamo log, journal. Ja, zaenkrat še ni zgodbe v tej igri, torej se lahko samo igramo s tem preživetvenim v bistvu načinom. Loading spet. Preživetvenim načinom. Bo pa zgodba, naj bi bila kmalu, ker so pred kratkim avtorji izdali napovednik za samo zgodbo. In v bistvu naj bi bila super zgodba, notri naj bi bili glasovi takih priznanih posojevalcev glasu, kot so bili, kaj ste že, iz Mass Effecta, Commander Shepherda, ki ste igrala, torej Mark Veer, mislim, da je tip, ter ženska Jennifer Hale, popravite me, če se motim, visoko profilna v bistvu podajalca glasilk in se bosta znašla tudi v tej igri, kar je zanimivo za neki early access naslov. Tukaj odpremo lahko tudi ta metal kontejner. In v bistvu je dost razočaralo, ker so skozi avtorji napovedovali, da ne bi ta story mode izšel kmalu v bistvu, ne bi izšel v bistvu že letos, torej pred koncem leta, ampak so pred kratkim potrdili, da story mode bo kanček zamudil, ampak ta kanček je kar precej, in sicer za, mislim, da julija 2016 ne bi zadeva šele šla. Tako da imamo še dolg, dolg časa, preden vse to poslovljenje dobi neki smisel. Pridno raziskujemo, gremo zdaj pogledat tukaj. Zanimivo je, ko ta veter piha nam. Če hodimo proti vetru, je v bistvu ful težje. Frozen Corpse, kjera grafika. Vidite, ta posebna grafična podoba, ki bo seveda sigurno, satno se kjera, sigurno bo še izboljšano v prihodnosti. In tukaj imamo pečico in lahko, tukaj lahko zakurimo. Ampak mislim, da sem nam ne splačal v bistvu, ker smo še zmeraj na odprtem. Imeli bi ogen zdaj lahko, ampak smo še zmeraj na odprtem in se to ne bo splačalo ravno. Tako pa poberemo to pero, iz katerega lahko pa kasneje naredimo puščice. Pa super. Torej, nič nam ni dano. V igri se tudi pojavijo različne orožje in vse te predmete, ki jih v bistvu najdemo v igri, so postavljeni tako naključno. O, zakon. Nisem toliko vesel zaradi tega, ampak zaradi tega tako Storm Lantern. Končno bomo lahko videli tudi v temi. Seveda bo treba šparovno s tem nastopiti. Knjiga. V bistvu vse, kar najdemo v tej igri, je za pokurt. In ne za nič kaj posebnega druzga. Kje je zdaj? Okej. Ne, čakaj. Tla je lantern, okej. Ga lahko sem. Kuri benzin, kerosin in zemljamo prižgal. Držimo tipko za prižik in evo nas, uff. Kera lepota. Kero senčenje. Kaj še v igri povedati, da bom samo zraven vas v bistvu igral neko igro. V igri je moč tudi, v igri je moč tudi izboljševati razna orožja, torej naprimer lahko sekerco malo bolj nabrusimo in take zadeve. In se tudi, naprimer sekere,
lok ali pa karkoli, kar uporabljamo, se tudi rap, torej iznuca, če temu po domače rečemo. Zato je treba skrbeti tudi za popravila oblek, za popravila orožja, kot smo videli že prej, če ste ujeli v inventorju, moje nogavice ne stojijo ravno preveč dobro. Pardon. Zato jih je treba zašiti. Igra vsebuje tudi dnevni cikel, mislim dnevni cikel, cikel dneva in noči. Torej 24 ur naj bi minevalo takole dosti dosti realno. Ter seveda sneg, veter. Mislim, da dežja ni, kar sicer pogrešam, ampak ker je pač tako zimsko okolje, je to tudi razumljivo. Niso pa sovražniki, ni sovražnik v tej igri samo veter ter zima, ampak tudi volkovi in tudi medvedi. Medvedi so baje najbolj zafrknjeni, in če ga kje naletimo na kakšnega, smo brez puške praktično mrtvi. Tako da upam, da tukaj na začetku ne bomo še naleteli, ker se v bistvu nimam še s čim braniti. Kot vidite, nogavice so na 49%, kar kaže dobro. Treba bo najti neko zadevo, s katero se bo dalo popraviti te moje nogavice. Ja. Okej, mislim, da smo tule že vse pregledali. Zaenkrat stojimo na dobrem. Malo smo lačni, ampak to se da tudi med potjo popraviti. Nič, gremo nekam drugam, ker tukaj je precej še zmeraj mrzlo, ni nikjer pečice, da bi se jaz lahko v bistvu v miru ustalil. Treba je merkati na cikel dneva in noči, seveda podnevi se boljše vidi. Kot druga stvar je pa, da je tudi malce topleje, zato gremo malo na pot. Tam vidim nekaj, okej, tam ne, ampak tukaj bomo lepo pobrali tale backpack. Čekaj not, za pit, za pokurt nekaj, super. Igra ima malce težav z performancom, torej strojna zahtevnost sicer ni tako visoka, ampak ker je to early access alfa špil, se zna zgoditi, da vam malo igra zatrokerano vsake toliko, ampak bolj kot manj dela perfektno, v bistvu na 60, ki furamo zadevo. Tam sem videl, mislil sem videl volka, jelen. To je bil dober ver mesa ter hrane, ampak mislim, da ga sploh ne morem napasti, ker ni nobenega orožja, razen te sekirce. Kot vidite, jo lahko tukaj tudi nabrusimo ali pa razstavimo, ampak je ne moremo, ker bucamo neki brusilni kamen, seveda ne bomo kar tako brusili. Ja, tega je le ena, lahko samo gledam v bistvu. Pa pa zanima, če bo stran zbežal. Ja, ne. Ok, super. Čau, Jana, gremo mi tla naprej. Ni se pametno preveč obotavljati, tako se je treba v bistvu premikati, zato da ne trošimo energije, da ne trošimo toplote. Grafična podoba je pa taka res zanimiva, torej kot da je narisana z nekimi barvami. Špil naj bi tekel v Unity pogonu, torej tem zastonskem pogonu, ki ga uporablja večina indie razvijalcev. Sicer tole pa niso neki začetniki studio, studio, ki stoji za to igro Hinterland. Niso začetniki, ampak so zbrani veterani. Naprimer, direktor je bil, ustanovitelj je bil direktor igra Warhammer 40.000 Space Marine iz Relic Entertainmenta. Pridružili se samo pa tudi razni drugi šefi, torej audio inženir iz BioWare-a, en tip iz God of War serije, ter glavni dizajner igre The Elder Scrolls Morrowind, kar je super, ne. Igra pa je začela svojo pot na Kickstarterju,
seveda kot vsi Early Access naslovi. In je seveda uspešno dobila vse potrebno za izgotovitev špila. Ok, tukaj je zdaj ratalo zelo mrzlo. Mislim, smo na -18°C. Tako da, -10. Ful se teže premikamo, malo smo že zadihani. Upam, da nam rata, ker tam sem videl neki, da bo neka koča tukaj na vrhu te zadeve. Upam, da pridemo do gor, da nas ne zaseč kakšen volk, medved ali pa trolj. Ok, trolov ni, nažalost v tej igri. Mogoče pa, mogoče nas pa presenetijo. Igra je pred kratkim dobila tudi neko dodatno posodobitev, kjer so vključili neko novo območje, neke gore, ki jaz nimam pojma, kje se nahaja. Sploh ne vem, če je v tej igri kakšna zemljevica, pa ga tazga, bilo bi super. Še pa, igra me dosti spominja tudi na eno igro po imenu Overwatch, ki se bo bavila s sličnim problemom preživetja v divjini. Samo, da bo tam že od začetka zgodba grafično zgleda malo boljše. Za Overwatch igro pa stoji ekipa, ki je napisala prvo sezono The Walking Dead igre. Tako da, jaz sem oboževalec The Walking Dead igre. Vsaj prva sezona, recimo temu tako, druga sezona ni bila tako dobra. Zaradi tega, ker so oziroma ti scenaristi oziroma ustvarjalci prve sezone šli na svoje, naredili svoj studio in zdaj čakamo na Overwatch igra. Tako da merkajte tudi na to igro v prihodnosti. Mislim pa, ne, zaenkrat Overwatch ne bo v Early Accessu. Vsaj mislim, da ne, mislim, da bo samo išla cela igra. Ok, končno. Zdaj pa upam, da zadeva ne bo zaklenjena ali pa kaj podobnega. Wow, ta video traja že 17 minut. Malo me že grlo boli. Ponavadi ne delam tako dolgih video, ampak v bistvu je, ker v tej igri... Super, jackpot. V tej igri je dosti potovanja in hočem vam še malo pokazati. Torej recimo še ene 3 minutke videa. Ok, tukaj je jackpot, če slučajno kje zbolimo in dobili smo končno nož. Upam, da s tem lahko koga tudi pokončamo, kakšnega zajčka. Sewing kit, zašivanje, super. Upam, da lahko ta nož tudi kot orožje uporabljamo. Spet rokovice, super. Radio. In ne del. Ni baterije, ali pa elektrike. Me pa zanima, kaj je razlog, da ni živega človeka tla na nikjer okolj. To bo zanimivo potem... Wheatstone. Zabrušenje. To bo zanimivo pol kasneje, ko pride story mode. Vse bomo pokorili, tudi to knjigo. Ko pride story mode, bo zanimivo videti, kaj točno se dogaja v tej igri. Zdaj zaenkrat si pišemo zgodbo sami. Kar je nekaterim še bolj všeč. In tukaj pa bomo zakurili, super. Šibica. Tla nas beremo. Na tla je sem. S čim bomo zanetel. Ja, bomo dal kar en dober kos lesa. Starting fire, dejansko obstaja opcija, da nam ne rata zakuriti in potem ponucamo, mislim, da vse to, kar smo nabrali, moramo še enkrat probati. Kot vidite, pa traja kar nekaj časa, da ogen zanetimo in da lahko se segrejemo. Zaenkrat pa mislim, da ni opcija kuhanja, kar je zanimivo. To še čakamo, da bo razvijalci dodali v igra. In tudi fire starting skill se mi je increasal na 51, sploh nisem vedel, da imam. Da so te... Preživeli smo že 3 ure, 45 minut. Kot vidimo, se nam stanje na mrzloti izboljšuje. Zdaj bi pa lahko tudi nekaj pojedli, pa popil. Beef jerky, super. Pa še nekaj spil, kar bo pa tole.
Ok, Summit Soda. Zakon. Ok. To smo zboljšili, smo dosti utrujeni. Znači gremo, lahko bi šli. Ajmo od dremat. Da se nam še pogleda malo zboljša. Ja, bomo šli kar v posle. Sem se lahko kje obesam gor, ne morem. Nečkajmo. Ajmo dremat. Samo ušco, resting. 2 ure svetlobe še. Kar je super. Kaj se zdaj zgodi? Neki čudni zvokovi so. Nas hoče kdo podret dol iz stavbe. Ali tako piha zunaj mogoče? Aj, gremo vam pogledat. Lep pogled. Lep sončen zahod in lep trenutek za zaključek videa. Hvala za ogled. Naročite se na naš kanal, komentirajte in obiščite našo stran gaming.si.